Dobar večer in dobrodošli ponovno v dogodkih tedna. Litijski občinski svet je imel v ponedeljek svojo 9. redno sejo. Prva točka je bila obravnava in sprejem odloka o spremembah in dopolnitvah, odloka o oskrbi s pitno vodo na območju občine Litija, prvo branje. Uvodoma je Mario Japič pojasnil, da je sprejem odloka potreben zaradi širitve javnih vodovodov, ki jih upravlja Litijska komunala. Predvideva pa se tudi razširitev vodovodnih območij. Ker je šlo za manjše spremembe in uskladitev zakonodajo z tega področja, so svetniki odlok po kratki razpravi potrdili. Sledili sta dve vsebinsko povezani točki, pravilnik o sofinanciranju programov in projektov na področju ljubiteljske kulture v občini Litija in pravilnik o postopkih in merilih za sofinanciranje programov na področju socialnega varstva v občini Litija. Pravilnika je predstavila Marjana Velgoni Anžel, ki je med drugim povedala, da je na obeh področjih bilo nekaj zakonskih sprememb, kar terja uskladitev občinskih aktov. Svetniki so domala brez razprave oba pravilnika potrdili. Četrta točka je bila letni program dela na področju varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Uvodničar pri tej točki je bil Marjan Janežič. Poudaril je, da program opredeljuje organiziranost dolžnostnih enot in gasilstva, izobraževanje in usposabljanje dolžnostnih in gasilskih enot, sofinanciranje zaščitne in reševalne opreme in vzdrževanje zaščitne in reševalne opreme. Svetniki na predstavljeni program niso imeli pripomb in so ga brez razprave potrdili. Delo so nadaljevali z obravnavo točke poročilo o popisu, inventurno poročilo po stanju na dan 31. december 2019, ki ga je predstavil občinski financar Marko Povše. Tudi pri tem ni bilo razprave in občinski svet ga je potrdil. Šesta točka je bila sklep o določitvi višine grobnine in cenika uporabe pokopališč, pokopaliških objektov in naprav ter druge pokopališke infrastrukture za pokopališča v občini Litija. Branka Laurih je povedala, da ima občina Litija poleg komunale še 8 upravljavcev pokopališč. Ti so občini poslali predlog cenikov, ki so zajeti v predlaganem sklepu. Cenik je sestavljen iz 3 sklopov, in sicer iz cene grobnine, cene najemnine pokopaliških objektov in naprav in cene izvajanja storitev grobarja. Na seji je bil prisoten tudi direktor Litijske komunale Roman Ciglar, ki je odgovarjal na nekaj vprašanj, zatem pa so svetniki sklep potrdili. Delo so nadaljevali z obravnavo točke premoženjsko-pravne zadeve, ki jo je predstavil direktor občinske uprave Ivan Matijevič in so jo svetniki brez razprave potrdili. Na dnevnem redu sta bili še 2 točki, informacija o delu župana, podžupanje in podžupana, vprašanje in pobude svetnikov. Zatem pa je župan Franci Rokavec sejo zaključil. Trajala je dobro 1 uro in pol, zato lahko mirno rečemo, da je bila ena najkrajših v zadnjih 10 letih. Minuli petek na predvečer slovenskega kulturnega praznika je bila v dvorani na stavbah osrednja občinska prireditev posvečena Prešernovemu dnevu. Slavnostna govornica je bila televizijska novinarka in voditeljica Ksenija Horvat, ki je poudarila pomen kulture v vsakdanjem življenju, časa, ki ga živimo, dotaknila pa se je tudi kulture v medijih. Kultura v medijih, mislim, da žal ne dohaja čisto dejanskega stanja. Seveda je nekaj medijev, kjer se mi zdi, da se o kulturi še vedno ne samo odgovorno, ampak tudi strokovno in premišljeno poroča. Drugače se mi pa zdi, da v večini drugih medijev pa je pravzaprav zelo veliko pokrivanja recimo teh rumenih dogodkov in tako naprej. Veste, zgubili smo ene pomembne stvari, kot so gledališke kritike, zgubili smo knjižne ocene, zgubili smo filmskih ocen pravzaprav zelo malo sploh še kje je. In to je vse skupaj povezano. Naši ustvarjalci rabijo ta odziv, tudi strokovno ovrednotenje, pa tega pravzaprav ni. Tako da žal moram reči, da je moj odgovor na to, kar ste vi rekli, pravzaprav precej žalosten, ampak kulturo pa imamo, ne? To pa je spodbudno. Samo mediji smo v bistvu v tem smislu nazadovali. Ne? Pa če veva, da je kultura tudi jezik, pravilna slovenščina se ne bi uporabljala v medijih, ne? To je bilo včasih kar zlato pravilo, danes se pa tega vse manj. Kako ocenjujete pa to? Ja,
tu vsak je že kje kdaj kar precej tudi pogrešil, ne, tudi jaz sama recimo, in čeprav se trudim, pa čeprav delam v hiši, kjer smo nekoč imeli zelo dobro, da temu rečemo oskrbo, imenitno oskrbo, pa tudi danes zaradi varčevalnih ukrepov je tega pravzaprav če dalje manj, kar je seveda narobe ne samo zaradi nas, zaradi pravzaprav vseh naših gledalcev, ki spremljajo naše oddaje, ne. Tako kot govorim, če jaz govorim slabo, bo nekdo, ki mene posluša, govoril še slabše. Tako da žal tu zelo, zelo tudi ne moram biti optimistična, ampak hkrati pa seveda jezik živi in se razvija, včasih pa nekoliko preveč rigidno ustrajamo pri kakih stvareh, pa moramo pustiti, da gre a ne, čas naprej, tako kot so vedno pravzaprav pustili. Samo ne smemo pozabiti jezika, moramo brati, pa ga govoriti, pa se truditi vsaj, ne, tako. Za njen govor so ji prisotni namenili dolg in bučen aplavz, kar je pomenilo, da so se jih njene besede dotaknile. V kulturnem programu so sodelovali mešani pevski zbor svetega Nikolaja iz Litije ter odlična vokalistka Vesna Zornik s svojim triom. Program je bil izvrsten in dovršen ter lep uvod v kulturni praznik. Kako smo kulturni, to je seveda veliko odvisno vsakega posameznika, to je eno. Ta kultura, ki je omenjena tudi današnja govornica, seveda ja, izhaja iz nas samih. Seveda pa tukaj ne moramo mimo tiste kulturne politike, ki pa neposredno ali pa posredno vpliva na to, kako živimo kulturo. In seveda tudi občinska politika delno k temu pripomore ali pa ne. Jaz moram reči, da naša usmeritev, bom rekel, kot občine je v tem, da se na tem področju pač spodbuja tako predvsem pa to ljubiteljsko kulturo, ki jaz mislim, da je temelj naše kulture in tudi današnji večer je pokazal, da je ta kultura ljubiteljska zelo na visoki ravni in prav je, da to spodbujamo. Kar se pa tiče državne kulturne politike, pa seveda včasih gremo naprej, včasih pa tudi malo nazaj, ampak takšno je življenje. Kako ste se počutili danes tule pri nas v Litiji, sosed, pri sosedu? Poglejte, jaz vedno rad pridem k sosedom in uživam v tem, kar nam ponujajo občine tu ali pa kje druge. Seveda, z veseljem se rad udeležim vsake prireditve. Dobesedno moram reči, da smo uživali v predstavitvi kulture, ki je bila predstavljena za predvsem za izvajalci večinoma z našega območja tudi, tako da smo lahko ponosni, da lahko spravimo takšno kulturno prireditev ob osrednjem prazniku pri nas. Občina Litija je tudi v svojih težkih časih, težkih obdobjih skrbela, da kultura ni ugasnila, skrbela s tistimi minimalnimi sredstvi, da je lahko živela naprej. Gospod župan, kako gledate za naprej? Ja, pravi, da je ne bolj težko vzdrževati kondicijo, ne? Ampak če smo vzdržali v težkih časih, upam, da bomo vzdržali tudi zdaj naprej. Predvsem na to, kaj nam kultura kot takšna daje in ker je zagotovo, bi rekel, vsak evro, ki je vložen v kulturo, povrjen najmanj petkrat. Kaj pa pravite na udeležbo na današnji prireditvi? Zelo malo ljudi je bilo. Kaj je z našimi občani? Žal je leto se zgodil en problemček, ne, ki zdaj ne vem, kako mu lahko rečem. Ne. Po eni strani je težava v tem, da imamo pa kar tri dogodke v bisti uri. Prišlo je do enega komunikacijskega šuma, da se je to zgodilo. Po drugi strani pa tudi, če se je to zgodilo, ne smemo obsojati, ker lih to pomeni predvsem to, kakšen razmah delovanja na področju kulture pa obstaja tudi v naši občini, ampak upam, da bomo v prihodnje mačkem bolj se uskladili tudi to področje. Prejšnji četrtek je na Litijski enoti Centra za socialno delo Osrednja Slovenija Vzhod potekalo spoznavno srečanje strokovnih delavcev centra, predstavnikov oddelkov za družbene dejavnosti občin Litija in Šmartno pri Litiji ter predstavnikov nevladnih organizacij Medobčinsko društvo invalidov Litija, Šmartno, Rdeči križ Slovenije, Območno združenje Litija, Spominčica Alzheimer Slovenije in institucij, ki v lokalnem okolju delujejo na področju zdravstva,
patronažna služba zdravstvenega doma Litija, šolstva, osnovna šola Litija in socialnega varstva, dom Tisje, zasavski VDC, enota Litija. Organizatorka dogodka Tina Drnovšek, koordinatorka invalidskega varstva na Centru za socialno delo Srednja Slovenija vzhod, ki pokriva tri enote centra, Domžale, Kamnik in Litijo, je v dobri uri druženja predstavila svoje delo, aktualno zakonodajo ter naloge, ki jih v okviru svojih pristojnosti izvajajo centri na področju varstva invalidov. Koordinatori invalidskega varstva so zaposleni na vsakem od 16 regijskih centrov za socialno delo po Sloveniji. Nanje se lahko posamezniki obrnejo z vprašanji o pravicah in obveznostih na podlagi predpisov z področja invalidskega in socialnega varstva. Predvsem pa z vprašanji glede uveljavljanja pravice do osebne asistence ali komunikacijskega dodatka. Predstavnik Združenja Spominčica Alzheimer Slovenija, Slovensko združenje za pomoč pri demenci, David Krivec, je ob tej priložnosti Litijski enoti Centra za socialno delo Srednja Slovenija vzhod slavnostno podelil naziv Demenci prijazne točke. Centar je tako poleg doma Tisje druga demenci prijazna točka v naši okolici. Osnovna šola Litija je pretekli teden pripravila zanimiv in glamurozen dogodek pravo pravcato modno revijo. Pripravili so modno pisto z vso potrebno opremo, sedeže za gledalce in kar je najpomembnejše, modne kreacije, ki so jih izdelali učenci samo v pomoči za resnega modnega kreatorja in učiteljic. V projekt so vložili veliko truda, kar se je videlo na samem dogodku in za kar si vsi zaslužijo čestitke. V bistvu to je dogodek, ki ga peljemo v okviru projekta HART, to se pravi evropskega projekta, v katerem sodelujemo in smo tudi vodja v letošnjem letu in še naslednjem letu. Ena od nalog je narediti nekaj iz starega, to se pravi starega v novo, to je tudi tema naše modne revije. Začelo se je čisto enostavno z neko interesno dejavnostjo, v kateri so zainteresirani učenci začeli sodelovati z modnim kreatorjem in parimi učiteljicami in nekaterimi od staršev, ki so bolj vešči kreiranja oblek oziroma šivanja. In v tekom tega dela interesne dejavnosti se je zadeva tako daleč razvila, da so kreacije čudovite. Mislim, da jih boste videli, če boste posneli, se splača prijeti, no, pa pogledati. Je v tej smeri še kakšna podobna akcija, kakšen podoben dogodek? Točno tako ne, imamo pa veliko stvari, ko iz rabljenih zadev delamo nove oziroma recikliranje in podobne stvari. Kakšen je pedagoški namen teh dogodkov? Ravno to, da znamo ravnati z odpadnimi stvarmi, to se pravi koristiti čim dlje, čim več zadev, ki jih ponavadi mečemo v koš kot neuporabne, ampak vemo, da se da marsikaj uporabiti in ponovno kvalitetno uporabiti za marsikaj drugega. Že ko smo začeli oziroma ko smo padli nekako v sredino prvega našega projekta mednarodnega sodelovanja, smo ugotovili, da to zagotovo ne bo naš zadnji projekt. Tako da smo kar kmalu začeli iskati nove partnerje, novo skupino, nove teme. Imeli smo srečo, našlo se nas je pet podobno mislečih šol, s katerimi zdaj izvajamo nov dvoletni projekt. Tudi tukaj je nekako podobno kot pri prvem. Rdeča nit še vedno ekologija, ampak v širšem pomenu besede povezana tudi z zdravim načinom življenja, z hrano, morda nekoliko tudi z življenjem nekoč. Moram povedati, da sem ganjena, da sem navdušena, da sem ponosna, kako se je v bistvu ena v osnovi enostavna naloga razvila, nadgradila, kako so zraven pristopili starši, kako so zraven pristopili ljudje iz Litije, kako je zraven v zgodbo vstopil modni oblikovalec, kako je dejansko zgodba zaživela eno čisto svoje življenje in samo obrazi naših manekenov in manekenk povedo vse.
Je pa res, da je tukaj vloženo ure in ure dela, da to ni nekaj, kar mi bi mi lahko vrednotili in rekli, toliko ur smo porabili za to. Naši in učenci in starši in učitelji so tukaj porabili, so tukaj vnesli kar veliko, veliko časa in energije, pozitivne energije, zmaga na celi črti. Ja, zelo simpatičen to. So stvari, ki je res, sem za pohvaliti, ker so res primanjkljaje tega ročnih del in vse, sploh pa takale izvirnost, ki pride od takih otrok, ki so res izvirne stvari. Mogoče sploh ne pričakujemo, kakšne močne ideje imajo vzad, ampak jim damo priložnost, se pa pokažejo. Ne? Lahko iz tega nastane kaj resnejšega, morda kdo vidi v tem svoj poklic? Ja, morda. Sej vidimo, kaj se dogaja pravzaprav s temi idejami, da dobijo iz ene nenavadne ideje, pridejo bum, ne? Tu se prav kakšen, ki sploh ne pričakuješ, da bi bilo, potem ljudje primejo in začnejo vsi nositi. Sej tu se z vso modo tako dogaja, ne? Še naprej želim res, da bi se res to prijel in da bi tudi mladi imeli v tem užitek. Ne, ne samo delo, ampak res užitek. Ne. Pustni teden je pred vrati in že v četrtek, ki se ga je prijel vzdevek Debeli, se bodo širom Slovenije pričele pustne norčije. V Litiji se letos obeta prav poseben karneval, predvsem zaradi ustanovljene letalske družbe Litija Airwaves. Vse skupaj pa se bo začelo s predajo oblasti pustni vladi, ki bo do pepelnične srede krojila življenje v našem mestu. Ja, na občini Litija se že pripravljamo, bom rekla, na predajo naše oblasti, pustni vladi, tako kot vsako leto. In v starem mestnem jedru, ob prisotnosti, bom rekla, mame Manke, bo naš župan tudi predal ključe občinske blagajne pustni vladi in jaz verjamem, glede na izkušnje, ki jih ta vlada ima že iz preteklih let, da bo uspešno prevladala ta vikend, pustni vikend, vse do srede, na pepelnično sredo, ko bo potem predala te ključe tudi nazaj, brez kakšnega posebnega oškodovanja. Kdaj se bo ta dogodek zgodil? Prevzem pustne vlade bo na Valvazorjevem trgu v četrtek ob 18. uri. Seveda vabim vse naše občanke, občane, da pridejo, da pravzaprav skupaj začutimo tisti utrip pustnega rajanja, ki se bo potem nadaljeval v soboto. Morda še besedo ali dve o soboti, torej tisti ta glavni zadevi, ki seveda po kateri je Litija tudi najbolj znana. Sobota bo pa letošnja pravzaprav kar nekaj spektakularnega, glede na to, da se v Litiji ustanavlja družba Litija Airways in samo povorko bo prav zaradi tega tudi pospremila posebna, bom rekla, skupina letal, ki bodo preletavale Litijo v popodanskem času. Tudi dopoldanski čas bo nekako namenjen krilom oziroma letalom, tako da bo tudi pustni živžav obarvan v tem smislu. Pustni živžav bo potekal ob 10. uri v športni dvorani in jaz upam in verjamem, da bo ravno tako veliko obiskovalcev, predvsem teh mladih, kot v preteklih letih. V popodanskem času, pa kot sem že rekla, ker bo to dejansko spektakularni pustni karneval, vabim obiskovalce, da se nam pridružijo. Še posebej zato, ker letos tudi izbiramo najboljšo pustno skupino po meri obiskovalcev. Se pravi, obiskovalci bodo lahko sodelovali in glasovali za najboljšo pustno skupino in eden od teh obiskovalcev bo potem tudi izžreban in prejel lepo nagrado, ki bo tudi v slogu teh avionov oziroma letalske družbe. Moram seveda povabiti vse obiskovalce tudi na večeršnjo zabavo, v športno dvorano, na ples skupino Čuki in pa z vedno popularnim Čale Saletom. Ne. Veselo bo tudi v Šmartnem pri Litiji, kjer bodo letos prvič organizirali pustno povorko s posebnimi gosti, ptujskimi kurenti.
Tudi na tem področju začenjamo v našem Šmartnem novo obdobje. Odkar smo ustvarili krovno blagovno znamko, in to je Šmartno, govorim seveda za področje turizma, promocije naše občine, uvajamo tudi nov dogodek Šmarski pust. Zelo načrtno smo se nanj pripravili tudi v želji, da ni to kakršnakoli konkurenca nam bližnji in prijateljski Litiji, ampak zgolj smiselna dopolnitev. Tako lahko rečem, da bomo iz Litije delno prenesli ali začeli to dogajanje, ki seveda že desetletja doseže vrhunec, kar se tiče pustnih dogajanj v tem delu Slovenije s karnevalom. Delček tega bomo v dopoldnevu preselili tudi v Šmartno, predvsem po eni strani po zaslugi domačina, ki ima povezave s kurenti iz Ptujskega polja, po drugi strani pa tudi, lahko rečem, zaradi odličnega sodelovanja z sorodno inštitucijo iz Litije. Tako bodo kurenti, ki že nekaj let obogatijo pustni program v Litiji, v dopoldnevu naredili malo pustnega vzdušja tudi tukaj na našem prenovljenem Staretovem trgu. Dogodek bo v soboto, 22. februarja, potekal bo tako, da bo šel pustni sprevod s kurenti iz predela Šmartna, Cerkovnik, mimo osnovne šole do središča Šmartna, tukaj za nami na Staretovem trgu. Tukaj bo druženje pustnih mask in pa ostalih obiskovalcev. Za prvih 100 pripravljamo tudi sladko presenečenje, nato pa se bo povorka vrnila na svojo izhodiščno točko v Cerkovnik. Dobrodošel vsak, kateri časti na tak način ta praznik, to našo tradicijo, tudi zaradi tega, ker je ta dogodek prvič pri nas in ko bodo enkrat te fotografije porumenele, malo obledele, bo to zelo lep spomin in marsikdo se bo lahko pohvalil, ko je bilo pa prvič, sem bil pa jaz zraven. Javni zavod za kulturo, mladino in šport in knjižnica Litija vabita v ponedeljek na pogovorni večer približevanja, ki bo ob 19. uri v modri sobi kulturnega centra na stavbah. Tokratna gostja bo slovenska pisateljica uspešnic Desa Muk, ki je znana po tem, da nima dlake na jeziku. Zagotovo bo zanimivo in zabavno, zato vabljeni. Javni zavod za kulturo, mladino in šport, enota Kulturni center, vabi jutri v soboto na otroško matinejo, ki bo v dvorani na stavbah ob 10. uri. V goste prihaja gledališče Unikat s predstavo Jaka in Sraka. Seveda pa ne pozabite na pustne dogodke. V četrtek bo ob 18. uri na Valvazorjevem trgu v Litiji prevzem pustne oblasti z mamo Manko in imitatorjem Elvisa Prislija. V soboto bo dopoldan v športni dvorani pustni živžav Super krili s pričetkom ob 10. uri. Višek pa bo pustna povorka po Litijskih ulicah, ki se bo začela ob 15. uri. Zaključna prireditev se bo pričela ob 16:30 v športni dvorani, kjer bodo razglašene tudi najboljše maske in skupine. Sledil bo še veliki pustni ples s pričetkom ob 20. uri, na katerem bodo igrali Čuki in Čale Sale. Zagotovo bo zelo zabavno. Hvala, ker ste nas spremljali tudi nocoj. Lep večer in lahko noč.